D60 je pozicioniran nekje med modela D40 in D80. Oba ostaneta v prodaji, predno vprašate. In podobne so tudi karakteristike, ki ga vrščajo na to mesto. Torej, poleg kompaktnega, lahkega ohišja, dobre ergonomije, ima CCD tipalo formata DX. Čeprav smo v septembra predstavili FX format, D60 še vedno ostaja trdno v področju DX formata. Na hrbtu 2,5-inčni LCD ekranček. Zajem 3 posnetkov na sekundo, torej aparat, ki se ponaša tudi z hitrostjo za družinske fotografe, zelo primerno. Velika ISO občutljivost do 1600 z možnosti nastavitve High Plus na 3200 ASL. Uporablja SD kartice in podobno kot do zdaj že D40 in njegov predhodnik D40X, je pri D60 spet popolna kompatibilnost z vsemi IFS objektivi. Večina objektivov, ki pride dan danes na trg, je formata IFS, pomeni, da imajo vključen že motorček. In tudi D60 je kompatibilen z vsemi temi IFS objektivi. Seveda lahko na njega pripnete tudi katerikoli starejši Nikon objektiv, ampak v tem primeru, če boste izbrali 20 let starejši objektiv, bo treba ostriti ročno. Vse ostale funkcije pa seveda aparat tudi podpira. In kar je najlepše pri vsej stvari je, da bo sam model D60 v trgovinah že v februarju. Torej ne bo treba čakati od tele današnje oznanitve do tega, da se ga bo lahko uporabniki, mislim, da predolgo, ampak že v naslednjem mesecu v trgovinah.